Thank you.
Да. Да.
Ah, sì, sì, sì. Thank you.
Gospod direktor, na vaji na umetne smole je bilo prisotno 21 vozil in gasilskih vozil in eno reševalno vozilo. Prostovoljnih gasilcev je bilo 110, dva reševalca, 22 poklicnih gasilcev. Vaja je z rahlimi poškodbami bila zaključena. Prosil bi za par besed. Besed
slike, ki jih imam zdaj tukaj pred sabo, gasilci. Najprej hvala, da ste si vzeli čas in da ste prišli in da pogledamo oziroma vidimo, kaj bi bilo, če res do kaj pride. Mislim, da je to, da poznate tudi vi to našo razporeditev, da je zelo važna zadeva. Mislim, še druga bolj važna je pa ta, in to bi rad povedal, da ta današnja vaja je dokaz, da Center požarne varnosti ne glede na vse zadeve, ki so se dogajale, pa negotovosti obstaja in bo tak še obstajal. In sem prepričan, da mi in vi bomo kos nekako vsaki še toliko velikih težavi, ki bi se pojavila na območju naše občine. Še enkrat hvala. Pa bo pa zdaj v občini izdal ustrezno komando, zelo hiter, ne? Mirno. Na desno. Po dva vrsto pa na malco. Dobro, da mi je kaj.